Mi smo še kar v kalamati, vsak dan imamo planit naprej, ampak se vsak dan nekaj zgodi, da ne gremo, oziroma nam zmanjka časa, ker se družimo zvečer in potem prespimo pol do podneva. Tako da ja, tudi včeri sva bila spet tam na obisku na večeri in je prišel od teh dveh Slovencev še njun sosed, ki je tudi na barki, Anglež, pa smo skupaj se malo družili, pa pogovarjali, kakšni so njegovi plani. Ja, se kar zanimivo zgodbo slišala, ona dva s punco v bistvu živita na barki že zadnje 20 let, zdaj punca spet v Angliji, on je tukaj, ker bosta prodala to barko in jutri danes v bistvu pride kupec pogledat, ona je pa v Angliji, ker že ureja neke stvari, ker se bosta zdaj preselila nazaj v Anglijo in sicer na rečnih kanalih angleških bosta živela. Mislim, da jih je več kot 2000 mil v Angliji, tako da ima ta res kar velik. In sta tam kupila zdaj tako kovinsko, samo lupina je, ki jo boste zdaj naredila noter si hišo. Dolga ta ladja, oska ladja je koliko 15 metrov, ja. Nekaj tazga. Ful dolga oska ladja, zato da je primerna za tiste kanale in zdaj boste tam živela. Ja. Tako da po 20 letih zdaj prodaja to jadrnico, tako da malo je žalostno, ampak se tudi veseli novega projekta. Tako da ja, no, se imamo kar fino, zdaj le gremo pa laufat, zato ker cele dneve sam jemo, pa se moramo še malo razgibati. Ja, pa ne vem, najbrž bomo šli šele jutri naprej, bomo danes še tukaj ostali, ker imava še kar velik dela oba in jaz imam inštrukcije nas, ima še velik zapisati, tako da nama bo verjetno zmanjkal časa, da bi šli danes naprej. Jutri pa zihar gremo. No, da malo poveva, kaj se dogaja, še kar sva v kalamati, tako da se je najin plan spet sfižil, da bova danes še naprej, ker sva v bistvu imela še ful dela danes. Prehodila sva 10 km zdaj, zato ker so dobila mail, oziroma klicali so naju z unga veterinarja, ker so takrat dala šnof titer proti za steklino. Delati, da so prišli rezultati in da morava zdaj k nekemu državnemu veterinarju. Potem sva šla na tržnico, hotla sva iti SIM kartico zrihtati grško, da bi imela več interneta, pa je bila zaprta. Z veterinarjem sva imela težave, ker niso hotel čistko narediti, tako da se morava jutri vrniti, zdaj pa je so zrihtali. V glavnem pa še danes je ta Slovenka Staša, ima rojstni dan, tako da sva pol šla kupiti še balon. Takle, pa eno malo tortico zakupila. Tako da, ja, bova šla, zdaj le bova hitro pojedla, sva kupila šparglje na tržnici, jih bova z jajci pojedla, potem pa bova šla s tole tortico tja, zvečer smo pa vabljena na večerjo, na praznovanje. Tako da ja, tudi danes ne bomo šli naprej, jutri bomo pa res, jutri pa čist za res. Zgleda se obsojena na to kalamato. Ja. Mislim, se nama kaj dosti ne manjka, no, ampak je bil pa danes kar naporen dan. Pa še popovdne imava delo, tako da, ja, sva v zelo pogonu. Ja. Včeraj smo praznovali, tako da sva šla spet pozen spat, smo se danes neglih zgodi zbudili. Jaz sem šel do povdne s kolesom v mesto, sem mogel iti na uno veterino, ker včeraj ta ženska, ki je tam delala, ni mogla dati štempla takoj.
ker to je za Grke preveč, da bi nekaj takoj naredil, sem mogel danes priti pobrati od Knof Pasoš. Tako da je zdaj to urejeno, pa pol sem še kupil grško SIM kartico, da bo imela malo več interneta. Nastja pa te čas delala, ne? Ja, jaz sem imela zapisati, tako da so bila oba dva zaposlena, pa ker je pa rok nazaj prišel, so pojedla kosilo. Zdaj greva pa še v Marino natankat vodo, pa WC sprazant, pa še na eno kavo poslovilno, ko upamo, da se ne bo spet zavlekla. Pa gremo pa končno naprej, no. Ne, upava, no. Zaenkrat smo na dobri poti, da bomo se odlepali iz kalamate. Midva sva se končno odlepla od Kalamate in šla naprej. In sva zdaj ugotovila, da sva nekaj pozabila in da nimava cajta, zdaj se vrniti v Kalamato in iti pol spet naprej, ker ima rok ob 6 inštrukcije. Tako da nimava druge, kot kar pač iti nazaj v Kalamato in še en dan tukaj preživeti. Tako da ja, očitno nama ni usojen, da midva še kdaj odideva. Smo se tam že poslovili, si Pol ure smo se poslavljali, pomahali, zdaj zdaj bomo pa pa smo na istem zgleda se še en postaji. dan družili, če nama jutri uspe iti iz Kalamate. Ja, tako da ja, se opravičujeva za današnji dan, ker ne bo glih kaj veliko posnet. Imela sva namen, da bo danes kaj bolj zanimivega, ampak res očitno nama ni usojeno. Ne, Tako da. nič takega se ni dogajalo, razen to, da smo se družili. Ja. Bili smo na mestu, tako da upam, da bojo naslednji vlogi malo bolj Malo bolj zanimivi. potovalni Ja. smo tratali, ja. Tako da ja, nič, vračava se nazaj. Pa hvala, da nas gledate. Ja. To je zdaj to za ta vlog. Tako ja. Se vidimo v naslednjem. Ja, malo bolj zanimivo. Dio. Adijo.